ste v kuhinji in si pripravljate večerjo, ko pred vas skoči velikanska podgana. No, to se je zgodilo v družini v glavnem mestu Švedske, Stockholmu. Družina je podgano velikanko fotografirala in zgodba o njej je zaokrožila po spletu. Pred prispevkom še opozorilo, če vam veliki gledalci niso preveč pri srcu, zamižite na eno oko. Prav tu, izpod umivalnika, je skočila podgana velikanka. Skoraj en meter dolga siva pošast z ogromnim repom. V stanovanje je udrla tako, da je z grizenjem predrla beton in si utrla svojo pot skozi ozek tunel. Najverjetneje jo je privabil močan vonj po hrani. Justus, ki je odkril podgano velikanko, pravi, da česa takšnega še ni videl. Podgane so vse jedi glodavci. Jedo smeti, sadje in deževnike. Poleg rjave podgane, ki meri največ 60 cm, pa so na Švedskem vse bolj priljubljene tudi udomačene podgane, ki si jih vse več otrok želi za hišnega ljubljenčka. Toda ta, ki je vstopila k švedski družini, ni bila udomačena. Bila je divja in kar pol metra večja od običajne. Va gjorde din mamma när hon fick se råttan? Alltså, hon dampade i golvet. Varför gjorde hon det? Hon ville hålla råttan borta. Podgane velikanke pa se je prestrašila celo hišna mačka, ki jo je že nekaj dni prej zavohala in se zaradi strahu ni hotela več zadrževati v kuhinji.